Živjo, verjetno vsi veste, kdo sta tele dva. Seveda, to sta Calvin in Hobbes. Navihani šestletnik, ki je vedno poln domišljije, včasih tudi mečken čuknjenih idej in pa z zelo bogatim besednim zakladom, ter njegov tigrček. Za vse druge ljudi razen za Calvina je pliško, Calvinu pa je Hobbes pravi prijatelj, ki ga spremlja, spodbuja v lumparijah in mu včasih tudi pridrži ogledalo. V slovenščini sta ta dva falotka nastopila že v devetih knjigah. Ne samo, da sta popularna, pres dobila sta tudi že zlate hruške in tako naprej. To je tudi najbolj priljubljenih stripov pravzaprav po celem svetu. In ravno letos v času digitalnega, spletnega knjižnega sejma bosta še v deseto spregovorila v slovenščini in sem zelo vesel, da sem tokrat jaz dobil priložnost, da ju prevajam in videli bomo tole knjigico. Super je, polna nekih prigod.